Pa, Elena Pečarić, zakon ki je uveljavil osebni asistenci, a ne, ste predlagali vi in vaše društvo že kar nekaj let nazaj. 2012 smo mi vložili preko inštituta ljudske iniciative podpise potrebne, da vložimo zakon in to je bil tudi prvi zakon osebna asistenca, ki je bil potem inštitutu sploh vložen, ne samo amandmeja, kot se potem nekateri to uporabljajo, tudi se uporablja. No, skratka, 2012 je bil zakon zavrnjen, ne samo iz strani takratne vlade, se pravi Janeza Janše, na ministrstvu za socialo je bil gospod Vizjak, ampak tudi nasprotovanje vseh, rečem vseh, takratnih invalidskih organizacij, rekoč, da je to nekaj nemogočega, predragega, nadstandard, da so naše želje in hotenja neuresničljive. No, ampak takrat, gospa Elena, niste obupali. Mi smo še naprej lobirali, kot se temu reče, in takrat je bila SMC, se pravi, gospod Miro Cerar, ki je imel tudi veliko večino v parlamentu. Seveda je bil naš fokus takoj prepričevanje takratne koalicije in smo dobili privolitev, da bo zakon v najkrajšem času sprejet. Potem pa ti razgovori sredi mandata so se prenehali. Gospa Kunstec, vodja poslanske skupine SMC, se ni želela več z nami sestajati. In potem sem jaz prišla idejo, da zakaj ne bi to predlagali eni opozicijski stranki in dejansko smo to naredili. No, ampak sedaj se v javnosti pojavljajo te informacije, da je za osebno asistenco bilo predvidenih 8 milijonov evrov, porabi se jih 200 milijonov, predvidenih je bilo toliko in toliko uporabnikov, sedaj jih je mnogo več. Zakaj je po vašem prišlo do takšnih odstopanj? Kaj je vzrok? Kdo je naredil napako v predvidevanju? Zakon, ki je bil sprejet, ni bil popoln, ker tudi ni bilo mogoče izračunati vsega predvidenega. Nikakor, pa že takrat zakon ni bil namenjen vsem invalidom. Kot se sedaj to na široko razume, razlaga, zahteva in tako naprej. Tako da zakon je namenjen neodvisnemu življenju in aktivnosti uporabnikov. Kar po domači logiki pomeni, da tisti, ki dobijo asistenco, so dolžni se vključevati v družbo, tudi delati, tudi se zaposlovati. To je bil namen tega zakona, nikakor pa ne, da dobijo pravico vsi invalidi. Asistenco izvajajo starši. To pa vsekakor ni primerno pozdravi mečkih logiki. Vsaka odrasla oseba se mora osamosvojiti. Mora postati neodvisen staršev. In neodvisnost pomeni tudi odcep od družinskih članov. Tako ali drugače. Nikakor pa ne, da ti starši živijo na račun svojega otroka. Ker to je tudi konflikt interesov. A menite za to, ker gre za izkoriščanje, gospa Pečarić? Ne za izkoriščanje. Gre, da pač ta institut osebne asistence ne morajo biti zaposleni družinski člani, ker je to že kontradiktorno samo logiko neodvisnega življenja.